Kako je propadlo Osmansko cesarstvo? In o tem bomo govorili v tem videu. Da bi to izvedeli, uporabimo časovni stroj in se vrnimo v preteklost ter si oglejmo vsako obdobje vzpona in padca. Zato začnimo. V poznih 1200-ih je veliko majhnih kraljestev vladalo različnim delom območja, ki ga danes imenujemo Turčija. Velik del tega območja je nadzorovalo Bizantinsko cesarstvo, vendar so postopoma slabeli, medtem pa je ena majhna skupina postajala močnejša pod vodstvom Osmana. Bil je turški voditelj, ki je vodil majhno ozemlje blizu meje Bizantinskega cesarstva. In iz njegovega imena izhaja izraz osmanski, za katero velja, da se je okoli leta 1299 začela Osmanska država. Ko je Osman umrl okoli leta 1323 ali 1324, sta njegov sin Orhan in naslednji osmanski vladarji nadaljevali širitev svojega ozemlja. Pridobili so veliko ozemlja Bizantinskega cesarstva in dosegli tudi Balkan v jugovzhodnji Evropi. Toda, leta 1402 je bila rastoča osmanska država skoraj na robu propada. Premagala jih je vojska Timurija, mogočnega vladarja iz Srednje Azije. V bitki pri Ankari so ujeli osmanskega sultana Bajazida I. Potem, ko so ujeli Bajazida, ki je bil na oblasti, so se njegovi sinovi začeli prepirati, kdo bo naslednji sultan. Več let je bila osmanska država v kaosu, a na koncu je Mehmed Pirfi premagal svoje brate in ponovno združil njihovo ozemlje. Osmansko cesarstvo si je opomoglo in nadaljevalo širitev, ena njihovih najpomembnejših tarč pa je bil Konstantinopel. To je bila prestolnica Bizantinskega cesarstva in eno najpomembnejših mest med Evropo in Azijo. Leta 1453 je sultan Mehmed II. Napadel. Osmanska vojska je uporabila velike topove proti močnim mestnim obzidjem. 29. maja 1453 so osmanske sile zavzele Konstantinopel. In tukaj se je končalo Bizantinsko cesarstvo, njegovo mesto pa je postalo prestolnica Osmanskega cesarstva. To je Konstantinopel. To je mesto, ki ga danes poznamo kot Istanbul. Potem je Osmansko cesarstvo postalo še močnejše. Leta 1512 je postal novi sultan Osmanskega cesarstva Selim I. V času njegove vladavine je Osmansko cesarstvo osvojilo Sirijo in Egipt. Potem sta tudi Meka in Medina, dve najsvetejši mesti v islamu, prišli pod oblast Osmanov. Zaradi tega se je Osmansko cesarstvo še bolj razširilo in okrepilo. Toda Osmansko cesarstvo je še bolj okrepilo leta 1520, ko je postal sultan Sulejman Veličastni. V njegovem času je moč Osmanskega cesarstva dosegla najvišjo raven. V Evropi so ga imenovali Sulejman Veličastni zaradi njegove velike moči in dosežkov. V osmanskem svetu je bil znan tudi kot kanuni ali zakonodajalec zaradi svojih zakonov. Pod Sulejmanom se je cesarstvo še bolj razširilo. Leta 1526 je osmanska vojska premagala Madžarsko v bitki pri Mohaču. To je bil velik poraz za Madžarsko kraljestvo in je omogočil Osmanom, da so v naslednjih letih prevzeli nadzor nad velikim delom Madžarske. Osmansko cesarstvo pa ni osvojilo celotne Madžarske. Nekateri deli so še vedno ostali pod nadzorom družine Habsburžanov. Kljub temu je leta 1529 Sulejmanova vojska prispela do Dunaja, pomembnega mesta Habsburžanov v Avstriji. Poskušali so osvojiti Dunaj, vendar jim obleganje ni uspelo. Ena od težav, s katerimi se je soočila otomanska vojska, je bilo slabo vreme in težave pri prevozu težke opreme ter zalog na tako oddaljeno mesto. Čeprav jim ni uspelo zavzeti Dunaja, je napad pokazal, kako daleč je otomanska vojska že prišla v Evropi. Otomansko cesarstvo se je prav tako širilo proti vzhodu. Sulejmanove sile so zavzele Bagdad in velik del Iraka od Safavitskega cesarstva v Iranu. Otomanska mornarica je bila močna tudi v Sredozemlju in imeli so nadzor nad številnimi deli Severne Afrike. Toda Sulejman se ni ukvarjal samo z vojnami, uredil je tudi številne zakone v cesarstvu. Ker je bilo ozemlje Otomanskega cesarstva zelo obsežno, so potrebovali bolj jasna pravila glede davkov, zemlje, kriminala in upravljanja. Zato je vlada uredila in združila številne zakone, da bi jih bilo lažje izvajati po celotnem cesarstvu. Veliko podporo je Sulejman namenil tudi arhitekturi, književnosti in umetnosti. V njegovem času je bilo zgrajenih veliko mošej, šol, bolnišnic in drugih javnih stavb. Eden najbolj znanih arhitektov tistega časa je bil Mimar Sinan. Zaradi močnega gospodarstva, vojske in kulture obdobje Sulejmana pogosto imenujejo zlata doba Osmanskega cesarstva. Sulejman je umrl leta 1566. Vendar to ne pomeni, da je Osmansko cesarstvo po njegovi smrti nenadoma oslabelo. Ostalo je zelo močno še mnogo let.
Dejansko je bilo njegovo ozemlje še vedno obsežno, gospodarstvo pa veliko tudi po njegovem obdobju. Vendar so se začele pojavljati nekatere težave, ki bodo v naslednjih stoletjih postale še večje. Leta 1571 je osmanska mornarica doživela poraz v bitki pri Lepantu proti Sveti Ligi. To je bila skupina krščanskih držav, med katerimi so bile Španija, Benetke in papeška država. Osmansko cesarstvo je izgubilo veliko ladij in ljudi. Kljub temu so po porazu hitro ponovno zgradili številne vojne ladje, zato so ostali močna sila na morju. A vendar je bila bitka pomembna, saj je pokazala, da lahko združene evropske sile premagajo veliko osmansko floto. Sčasoma so se pojavile tudi težave znotraj vlade in vojske. Ena najpomembnejših skupin v osmanski vojski so bili janičarji. Včasih so bili znani kot vrhunsko izurjeni vojaki, ki so neposredno služili sultanu. Toda ko se je njihova moč povečevala, so se začeli vmešavati tudi v politiko. Leta 1622 so janičarji ubili sultana Osmana II., potem ko je poskušal uvesti spremembe v vojsko. To je pokazalo, da v imperiju obstaja skupina, ki lahko ustavi celo sultana, kadar je njihov položaj ogrožen. Kljub tem težavam je Osmansko cesarstvo še vedno poskušalo ponovno razširiti svoj nadzor nad Srednjo Evropo. Leta 1683 je osmanska vojska ponovno napadla Dunaj, vendar jim mesta spet ni uspelo zavzeti. Potem so se nekatere evropske sile združile proti Osmanskemu cesarstvu. Začela se je velika vojna, imenovana Velika turška vojna. Vojna je trajala do leta 1699. Osmansko cesarstvo ni več uspelo zmagovati v številnih bitkah, zato je izgubilo veliko ozemlja v Srednji Evropi. Vojna se je končala s Karlovškim mirom leta 1699. Zato je velik del Madžarske in druga nekdanja osmanska ozemlja pripadel Habsburškemu cesarstvu. To je bila velika sprememba, saj se Osmansko cesarstvo ni več širilo po Evropi. Osmansko cesarstvo je bilo zdaj prisiljeno odstopiti velika ozemlja. Ko je nastopilo 18. stolet, je bilo osmanski vladi vse težje nadzorovati tako ogromno cesarstvo. Nekateri lokalni voditelji so postajali vse močnejši, v nekaterih delih vlade se je pojavila tudi korupcija. Prišlo je tudi do uporov in sporov glede tega, kdo ima oblast. Hkrati so nasprotniki Osmanov postajali vse močnejši, zlasti Rusija in Avstrija. Zato so nekateri sultani poskušali urediti vojsko in vlado. Želeli so ponovno okrepiti Osmansko cesarstvo. Toda pa je bilo to težko, saj so obstajale močne skupine, ki niso želele izgubiti svojih položajev in moči. Eden od sultanov, ki je uvedel spremembe, je bil Mustafa III., ki je postal sultan leta 1757. Poskušal je okrepiti vojsko in poiskal pomoč tujih vojaških strokovnjakov. Spremembe pa se še niso končale, ko se je Osmansko cesarstvo ponovno spopadlo z Rusijo. Leta 1768 se je začela velika rusko-turška vojna. Rusija je bila v številnih bitkah uspešnejša in Osmansko cesarstvo je bilo prisiljeno zaprositi za mirovni sporazum. Leta 1774 je bila podpisana pogodba iz Kučuk-Kajnardže. To je bila velika zmaga za Rusijo, saj je bilo Osmansko cesarstvo prisiljeno priznati, da ne nadzoruje več Krimskega kanata. Nato leta 1783 je Rusija dokončno zavzela Krim. To je še posebej pokazalo, da se ravnotežje moči spreminja. Osmansko cesarstvo, ki so se ga Evropejci nekoč bali, je postopoma slabelo in je vse pogosteje moralo braniti lastna ozemlja. Toda težava niso bile le druge države, upiral se je tudi Egipt. In Balkan. Imeli so že lastno vojsko, pobirali so tudi davke in včasih se niso več držali ukazov osmanske vlade v Istanbulu. Kljub temu je leta 1789 postal sultan, Selim III. Vedel je, da mora spremeniti Osmansko cesarstvo, da ga druge evropske države ne bi popolnoma prehitele. Poskušal je urediti vlado, gospodarstvo in še posebej vojsko. Ena največjih njegovih dosežkov je bila ustanovitev nove vojske, imenovane Nizami Džedid ali Novi red. Nova vojska je uporabljala sodobnejše orožje in usposabljanje, podobno tistemu v Evropi. Selim III. Je prav tako najel evropske vojaške svetovalce, da bi pomagali pri usposabljanju, vendar se je veliko janičarjev temu uprlo. Janičarji so bili nekdanji elitni vojaki Osmanskega cesarstva. Bili so prestrašeni, da bodo izgubili službo, denar in moč, če bo nova vojska postala močnejša. Leta 1807 so se janičarji uprli, skupaj z drugimi, ki so nasprotovali njegovim reformam. Zaradi tega je bil Selim III. Prisiljen odstopiti kot sultan. Po enem letu so ga ubili.
Medtem ko je imela osmanska vlada težave, so nekatera območja na Balkanu začela zahtevati neodvisnost. Leta 1804 so se Srbi uprli proti osmanski oblasti. Njihov boj je trajal več let, dokler niso postopoma pridobili samoupravo. Leta 1821 so se uprli tudi Grki. Osmansko cesarstvo je poskušalo ustaviti upor, vendar so se boji nadaljevali. Ker je imela osmanska vojska težave, je sultan prosil za pomoč Mohameda Alija, mogočnega vladarja Egipta. Egipt je bil še vedno del osmanskega cesarstva, vendar je bil skoraj neodvisen. Egipt je poslal vojsko in skoraj premagal grški upor, vendar so se vmešale Velika Britanija, Francija in Rusija. Veliko ljudi v Evropi je takrat podpiralo grško neodvisnost. Leta 1827 je Združena mornarica Velike Britanije, Francije in Rusije premagala osmansko in egiptovsko floto v bitki pri Navarinu. Potem je postalo za Osmansko cesarstvo še težje preprečiti grško neodvisnost. V začetku 30. let 19. stoletja je Grčija postala neodvisna država. To je bila še ena velika izguba za Osmansko cesarstvo. Toda osmanska vlada ni odnehala pri poskusih, da bi uredila cesarstvo. Leta 1839 se je začelo dolgo obdobje reform imenovano Tanzimat. Njegov cilj je bil izboljšati in modernizirati vlado, vojsko, izobraževanje in pravni sistem. Poskušali so tudi zagotoviti enakopravnejšo pravno zaščito za muslimanske, krščanske in judovske podanike cesarstva. Zgradili so tudi železnice, telegrafske linije in sodobna pristanišča. Odprli so nove šole in izvedli druge projekte, da bi Osmansko cesarstvo postalo bolj moderno. Toda so bile te spremembe zelo drage. Osmanska vlada si je veliko izposodila pri evropskih bankah, dolg se je večal, medtem ko so se izdatki za vojsko in druge projekte še naprej povečevali. V 50. letih 19. stoletja je bil še en velik problem. Osmansko cesarstvo se je ponovno spopadlo z Rusijo v tako imenovani Krimski vojni. Tokrat sta Osmanskemu cesarstvu pomagala Velika Britanija in Francija, ker nista želeli, da bi Rusija preveč okrepila svoj položaj. Rusija je bila poražena, vendar je bilo jasno, da je bila pomoč Velike Britanije in Francije pomemben razlog za zmago Osmanskega cesarstva. Medtem pa se je dolg cesarstva še naprej povečeval. Do 1870 je velik del prihodkov osmanske vlade že šel za odplačevanje dolgov. Leta 1875 je osmanska vlada sporočila, da svojih dolgov ne more več v celoti odplačevati. Ker je bilo veliko denarja izposojenega iz Evrope, so se tuji upniki še bolj vmešavali v finance osmanskega cesarstva. Leta 1881 je bila ustanovljena Osmanska uprava za javni dolg. Ta organizacija je imela pooblastilo zbirati del nekaterih osmanskih davkov, da bi jih neposredno uporabila za odplačilo dolga tujim upnikom. To pomeni, da je osmanska vlada izgubila del nadzora nad lastnim denarjem. Hkrati so še naprej izgubljali ozemlja. Ponovno so izbruhnili upori na Balkanu in nova vojna proti Rusiji. Zaradi tega je Osmansko cesarstvo izgubilo še več ozemelj, vendar imperij ni takoj propadal. Trajalo je vse do začetka 20. stoletja. Zadnji velik udarec je prišel med Prvo svetovno vojno. Leta 1914 se je Osmansko cesarstvo pridružilo vojni na strani Nemčije in njenih zaveznikov. Njihova stran je bila poražena leta 1918. Po vojni so zmagovalne države zasedle in razdelile veliko nekdanjih osmanskih ozemelj. Osmansko sultanat je bil dokončno ukinjen leta 1922. Leto kasneje je bila ustanovljena Republika Turčija. S tem se je končala več kot 600-letna zgodovina osmanske vladavine. Toda ostaja veliko vprašanje. Kdaj se je Osmansko cesarstvo zares začelo slabiti? Včasih se je običajno govorilo, da je upad začel takoj po smrti Sulejmana Veličastnega leta 1566. Vendar pa številni sodobni zgodovinarji menijo, da ni bilo tako preprosto. Osmansko cesarstvo je ostalo močno še več kot stoletje po Sulejmanu. Izvedlo je celo velike vojaške pohode in leta 1683 ponovno poskušalo zavzeti Dunaj. Zato je za nekatere zgodovinarje bolj jasno, da se je Veliki zaton začel po Veliki turški vojni in Karlovškem miru v poznih 1600-jih. In tukaj smo zdaj. Veliko vprašanje je, zakaj se Osmansko cesarstvo ni nikoli popolnoma pobralo, čeprav je večkrat poskušalo narediti spremembe. Eden od razlogov je vojska. V starih časih je bila ena največjih prednosti osmanske vojske uporaba topov. Zelo so jim pomagali močni topovi, ko so leta 420 zavzeli Konstantinopel. Toda sčasoma so se tudi evropske države naučile. Njihovi topovi, orožje in načini bojevanja so postali boljši.
Evropejci so izdelali tudi manjše topove, ki jih je bilo lažje premikati po bojišču. Tudi trdnjave v Evropi so postale boljše. Njihove stene so bile debelejše in nižje, zato jih je bilo težje uničiti s topovi. Podobno se je zgodilo tudi z janičarji. Na začetku so bili janičarji eni najboljših vojakov Osmanskega cesarstva. V preteklosti so veliko janičarjev vzeli iz Balkana. Dečke so jemali v okviru sistema devširme, usposabljali so jih in jih naredili za vojake ali državne uradnike Osmanskega cesarstva. Tisti, ki so bili izbrani za janičarje, so prejeli strogo vojaško usposabljanje. Ker so redno trenirali in neposredno delali za sultana, so postali zelo močan del osmanske vojske. V času, ko večina drugih držav ni imela velike stalne vojske, je bila velika prednost imeti izurjene janičarje, vendar so se janičarji sčasoma spremenili. Njihovo število se je povečalo in nekdanji strogi sistem sprejema se je sprostil. Mnogi med njimi so se začeli ukvarjati z drugimi posli in so imeli večjo vlogo v politiki. Medtem ko so druge države v Evropi ustvarjale bolj moderno vojsko, je bilo janičarje težko spremeniti. Veliko janičarjev ni želelo reform, ker bi lahko izgubili svoje delo, dohodek in moč. Tako je skupina, ki je nekoč pomagala ukrepiti Osmansko cesarstvo, postala tudi ena največjih ovir za spremembe v vojski. To smo že videli pri Selimu III., ko je ustvaril novo moderno vojsko. Janičarji so se uprli in izgubil je oblast. Toda s tem se težave niso končale. Naslednji sultan, Mahmud II., je verjel, da ne more prenoviti vojske, dokler so janičarji tako močni. Zato je previdno pripravil novo silo, ki mu je bila zvesta. Leta 1826 so se janičarji ponovno uprli, ko je Mahmud II. Poskušal reformirati vojsko. Tokrat je bil sultan pripravljen. Mahmud II. Je ukazal svojim vojakom, naj se spopadajo z janičarji. Mnogi so bili ubiti, ujeti ali izgnani. Potem je bil korpus janičarjev dokončno razpuščen, ta dogodek pa so poimenovali srečni dogodek. Po izginotju janičarjev je Mahmud II. Ustanovil novo vojsko, ki je uporabljala močnejše orožje ter sodobno usposabljanje in organizacijo. Toda, čeprav so odstranili eno veliko oviro, je Osmansko cesarstvo imelo še vedno veliko težav, ena od teh je bila gospodarstva. Ko se je Osmansko cesarstvo včasih širilo, je imelo velike koristi od mednarodne trgovine, ker je bilo med Evropo, Azijo in Bližnjim vzhodom. Veliko izdelkov iz Azije je šlo skozi območja, ki jih je nadzorovalo Osmansko cesarstvo, preden so prišli v Evropo. Toda proti koncu 15. in v 16. stoletju evropski raziskovalci so našli nove pomorske poti do Azije. Leta 1498 je Vasco da Gama iz Portugalske prispel v Indijo, potem ko je oplul Južno Afriko. Zaradi tega so evropski trgovci lahko neposredno prišli do Indijskega oceana z ladjo. Trgovina preko Atlantika se je povečala, ko so Evropejci začeli ustanavljati kolonije v Ameriki. Trgovina z Osmanskim cesarstvom sicer ni kar izginila. Osmanska mesta in pristanišča so ostala pomembna, vendar se je mednarodno gospodarstvo spremenilo in pojavilo se je več poti, ki so jih lahko uporabljali evropski trgovci. Hkrati je v 16. stoletju v Evropi in Osmanskem cesarstvu prišlo do velike inflacije. Ogromno srebra iz Amerike je vstopilo v evropsko gospodarstvo. To srebro se je razširilo tudi na osmanske trge. Ko je bilo v obtoku več srebra, so se cene hrane in drugih izdelkov zvišale. Težava? To je predstavljalo težavo za vojake in državne uslužbence, katerih plače se niso takoj zvišale. Pojavile so se pritožbe in nemiri, ker se je resnična vrednost njihovega zaslužka zmanjšala. A še večja težava je nastopila z industrijsko revolucijo. Od poznega 18. stoletja so se tovarne in stroji hitro množili najprej v Britaniji, nato pa še drugod po Evropi. Tkanine so začeli izdelovati veliko hitreje, orožje in druge izdelke so industrijske države začele proizvajati v večjih količinah. Prav tako so zgradile več železnic, parnike in sodobno vojaško opremo. Osmanska vlada je v 19. stoletju prav tako poskušala zgraditi sodobne tovarne. Pripeljali so celo stroje in usposobljene delavce iz Evrope. Zato ni res, da Osmansko cesarstvo ni naredilo ničesar glede industrializacije, vendar pa je bila njihova industrijska rast manjša in počasnejša v primerjavi z Britanijo, Francija in Nemčija.
Velik del prebivalstva v Osmanskem cesarstvu je ostal zaposlen v kmetijstvu in tradicionalnih obrtih, medtem zelo veliko poceni izdelkov iz industrializirane Evrope je začelo prihajati na osmanski trg. Nekateri lokalni obrtniki so imeli težave s konkurenco, saj so velike evropske tovarne izdelovale hitreje in ceneje. V osmanskih mestih so obstajale tudi cehi. Ceh je skupina ljudi z enakim poklicem, kot so kovači, čevljarji ali tkalci. Postavljali so pravila glede svojega dela, cen in kdo lahko vstopi v njihov poklic. Takšen sistem je nekoč obstajal tudi v Evropi, toda ko se je gospodarstvo spreminjalo, je cehovski sistem v mnogih delih Evrope oslabil. V Osmanskem cesarstvu so številni cehi ostali pomembni dlje časa. Včasih so ščitili tradicionalne posle pred novo konkurenco. Zaradi tega je bilo včasih težje za nova podjetja in nove načine proizvodnje, da bi se uveljavili. Toda cehi niso bili edini razlog, zakaj je osmanska industrializacija zaostajala. Na to je vplivalo več težav hkrati. Bile so tudi težave z upravljanjem. Ker je bilo Osmansko cesarstvo zelo veliko, ni bilo lahko, da bi sultan nadzoroval vsako provinco. Ko je centralna vlada slabela, so imeli lokalni voditelji lastne vojske in svoj način pobiranja davkov. Obstajal je tudi sistem, kjer je vlada za nekaj let podelila pravico do pobiranja davkov na določenem območju. Najprej so plačali vladi, nato pa so sami pobirali davke od prebivalcev. Težava pa je bila, nekateri pobiralci davkov so pobirali preveč, da bi povečali svoj lasten zaslužek. To je povzročalo korupcijo in jezo med ljudmi. Težave so bile tudi pri izbiri novega sultana. Ni bilo vedno samoumevno, da bo najstarejši sin postal naslednji vladar. V starih časih so se lahko sinovi sultana borili za prestol. Zaradi tega je prišlo do primerov, ko so se bratje borili drug proti drugemu po smrti svojega očeta. Da bi preprečili državljansko vojno, v času Mehmeda II. So novemu sultanu dovolili, da ubije svoje brate, ki bi mu lahko nasprotovali. Ta sistem je bil zelo krut. Kasneje so ga spremenili. Namesto da bi ubili druge prince, bili so čase, ko so jih namestili v ločen del palače, imenovan kafes. Tam so lahko ostali več let, medtem ko so čakali, ali bodo postali sultan. To je zmanjšalo ubijanje med brati, vendar je povzročilo nov problem. Nekateri princi so skoraj brez izkušenj z vojsko in vlado postali sultani. Zato se je včasih človek, ki je nenadoma moral voditi ogromno cesarstvo, dolgo časa ni imel stika s pravo politiko in vodenjem. V palači je prišlo tudi do hudega boja za oblast. Bili so člani kraljeve družine, vladni uradniki, vojaški voditelji in drugi vplivni ljudje, ki so želeli pridobiti vpliv na sultana. Nekatere ženske iz kraljeve družine so postale zelo močne v politiki. Ena najbolj znanih je bila Kersim Sultan v 17. stoletju. Njena moč je bila velika, ko sta vladala njen sin in vnuk. Vendar pa ni mogoče preprosto reči, da je zaradi palačne politike propadel Osmanski imperij. Veliko velikih imperijev tistega časa je imelo tudi korupcijo in boj za oblast. Večji problem pa se je pojavil, ko so se nasprotniki Osmanov istočasno začeli krepiti. Rusija je postala močnejša. Močnejša je postala tudi Avstrija. Veliko bogatejši in bolj industrializirani sta postali Velika Britanija in Francija. Njuna vojska se je izboljšala. Mornarika, orožje in gospodarstvo. Medtem Osmansko cesarstvo je moralo zaščititi svoje ogromno ozemlje, ki se je raztezalo od Balkana do Bližnjega vzhoda in Severne Afrike. Zato je vsaka velika vojna zahtevala ogromno denarja in veliko število vojakov. Ko so bili poraženi, so izgubili ozemlje in davčne prihodke. Ko so se prihodki vlade zmanjšali, je bilo težje financirati vojsko. Ko je vojska oslabila, je bilo spet lažje izgubiti ozemlje. Zgodil se je nekakšen cikel. Poraz v vojni, izguba ozemlja, zmanjšanje prihodkov, večje težave za vojsko in nato še en poraz. Osmanski vladarji so poskušali prekiniti ta cikel. Mahmud II. Je odpravil janičarje. Izvedene so bile tanzimat reforme. Odprli so sodobne šole, zgradili železnico in telegraf. Uvedli so nove zakone in uredili vlado. Zato ni prav misliti, da se je Osmansko cesarstvo preprosto upiralo spremembam. Veliko so naredili za modernizacijo. V 19. stoletju, težava pa je bila, spremembe v Evropi so bile izjemno hitre, hkrati pa je bilo treba rešiti ogromno težav naenkrat. Medtem ko so poskušali dohiteti Evropo, se je povečeval zunanji dolg, naraščali so nacionalistični upori in pritisk Rusije ter drugih evropskih sil se je nadaljeval. Zato je zelo pomembno razumeti, da Osmansko cesarstvo ni propadlo zaradi enega samega sultana.
ne zaradi enega poraza ali ene napačne odločitve. Prav tako se cesarstvo ni nekega dne preprosto zbudilo in nenadoma postalo šibko. To se je dogajalo postopoma skozi zelo dolgo obdobje. Tudi sam izraz propad je še vedno predmet razprav med zgodovinarji. Bilo je obdobje po Sulejmanu, ko sta bila gospodarstvo in vlada Osmanskega cesarstva še vedno močna. Zato veliko zgodovinarjev raje obravnava nekatere dele njegove zgodovine kot čas sprememb in prilagajanja, ne pa kot preprosto neprekinjeno propadanje. Toda proti koncu, v 18. in v 19. stoletju, so bile težave že bolj očitne. Druge države so se krepile hitreje, vse težje je bilo nadzorovati ogromno osmansko ozemlje, velik del gospodarstva pa je zaostajal za industrijsko rastjo zahodne Evrope. Vsak upor in vojna sta cesarstvo še dodatno oslabila. Tako je nekdanje Osmansko cesarstvo, ki je lahko poslalo ogromno vojsko vse do Dunaja, prišlo do točke, ko je moralo prositi druge evropske sile za pomoč pri lastni zaščiti. Vprašanje ni bilo več, ali lahko še osvoji Evropo, temveč kako dolgo bo Osmansko cesarstvo sploh še obstajalo. Ko je prišla prva svetovna vojna, cesarstvo ni več zmoglo prenesti še ene velike vojne. Potem, po več kot 600 letih, se je končala osmanska vladavina. Njegov propad ni zgodba o cesarstvu, ki je nenadoma postalo šibko. To je zgodba o ogromnem cesarstvu, ki se je težko prilagajalo, medtem ko so se vojaške sile hitro spreminjale. Gospodarstvo, tehnologija in svetovna politika.